Predstavitev vozila Škoda Octavia kombi, letnik 2020, 74 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo v odličnem tehničnem stanju, tudi zadaj desno vzmet in blažilnik v odličnem tehničnem stanju. Celotno podvozje vozila, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene, kot tudi ta pod motorjem. Spredaj levo, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju, tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem tehničnem stanju. Prednji odbijač zelo dobro ohranjen, z manjšimi površinskimi praskicami na spodnjem delu. Pneumatika in platišče spredaj desno v odličnem stanju, pneumatike na vozilu so letnik 2019, še s 5 mm profila. Prak na desni strani odlično ohranjen, brez poškodb, pneumatika in platišče zadaj desno, tudi v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2019, še s 6 mm profila. Zadnji odbijač odlično ohranjen, vozilo ima nameščeno vlečno napravo, pneumatika in platišče zadaj levo v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2019, še s 6 mm profila. Prak na levi strani v odličnem stanju, brez poškodb in še pneumatika ter platišče spredaj levo, tudi v odličnem stanju, pneumatika je letnik 2019, še s 5 mm profila.